Tovariši in tovarišice. Ali ste pregledali, če so merilne naprave na vaših strojih in v vaših delovnih prostorih v redu? Ali redno kontrolirate podatke merilnih naprav? Ali se poslužujete osebnih zaščitnih sredstev? Pomnite, najmanjša napaka lahko povzroči največjo škodo. Zavedajte se, da je v vaših rokah življenje vaših sodelavcev. Pomislite, da lahko z eno samo nepazljivo kretnjo uničite dragocene naprave, za katere je naša skupnost izdala visoke vsote denarja. Vedite, da vsak neodgovorni in površen postopek pri delu ogroža vas in življenje vaših tovarišev in obstoj njihovih družin. Janne, sin Miska, kupuje ta že piska, potej pa za testo, ga dajo v koreto. Potec voziče kropota na vrhu kranjska, pridejo, štarico jo zavijejo. Potec voziče kropota na vrhu kranjska, pridejo, štarico jo zavijejo. Janne, sin Miska, bil je ta že piska, teta je to pjana, da Janes jo prganna. Lister vinčka, hop, sa sal, daj že konec je, povedzim, Miska padla v nezavest. Lister vinčka, hop, sa sal, daj že konec je, povedzim, Miska padla v nezavest.